Ko so folk razbil je vse rekorde. Let's go! Ko so folk, dobrodošli v nov YouTube video. Danes treniramo z Stašem. Koliko sem razumel, je on državni prvak v svoji telesni teži kategoriji. V powerliftingu razbil je vse rekorde v svoji kategoriji. Mislim, da je star 16 let, zdaj ga bom prvič spoznal. Zmenila sva se, da narediva takole, zdaj ga grem pobrat in potem greva v fitness, kjer bomo danes naredili powerlifting trening. Ful se veselim tega treninga, še posebej, ker ga delam z njim, ki ve točno kaj dela. Hvala vsem za nerealen support na YouTube channelu, pač jaz, ko vidim cel ta support, te komente, to jaz res. Hvala folk, ful mi pomeni, ful dajem energije v to, ker mi je toliko všeč, velike plane imam za to. Tako da res, stay tuned for the future, jaz sem konstanten, YouTube videi prihajajo najmanj enkrat na teden, tako da vidim, da so vam všeč, meni je všeč jih delati. Če gledaš ta video, če nisi subscriben, klik the subscribe button, pusti like, ful mi pomaga, komentiraj ideje, kritike konstruktivne, karkoli, spusti koment in video pošeri kolegom, tako mi res. To so pač te neke majhne stvari, ki mislite, da mogoče niso tako pomembne, ampak meni ful pomagajo, da moje videe, moj channel vidi čim več folka. Pa seveda tudi, če imate čas, pa followajte Instagram, pogledajte si moj page, če vam je všeč, kliknite follow. Kot ste videli, sem malo prej jedel zajtrk, French toast casserole od Joe Aestheticsa. Top, tudi dober pre-workout z nekaj maščobami in pač niti ne veliko kapsov, ker vseeno to je ta low calorie bread. Nič folk, v glavnem jaz se bom zdaj pripravil torbo, grem pobrat Staša, pa se potem vidimo direktno v fitnessu, kjer upam, da bo prazno, da bomo lahko malo posneli, da se malo pogovarjamo in potem posnamemo nerealen powerlifting trening. Let's go! Evo nas folk, pobrali Staša, nekaj o njemu sem že povedal doma, ampak ker ga točno nisem poznal, vem, da trenira powerlifting, je res dober. Povej nam zdaj prvo, mene ful zanima o teh tvojih državnih uspehih oziroma državnih rekordih, malo povej, kaj si v bistvu dosegel? Ja, šel sem tekmovat v kategoriji do 66 kg pa do 18 let. Sem pa podaril rekord v squatu za 2,5 kg, torej sem ga dvignil 145. Benča sem podaril za 12,5, sem dvignil 95 kg. In deadlifta sem podaril tudi za 12,5, sem dvignil pa 172,5. Staš, ti bi se definiral kot powerlifter v bistvu. Ja, ali pa včasih na powerbuilding ali pa na bodybuilding, odvisno od Powerlifter, večinoma powerlift. to pomeni, to so večinoma treningi, ki temeljijo na compound liftih, verjetno. Torej na deadliftu, squatu pa benču. Ok, torej verjetno je cel trening glede tega, jaz pač na ta način nisem nikoli treniral, tako da danes bo ful zanimivo. Kako bomo danes trenirali? Danes bomo v bistvu si rekel, da bomo začeli z deadlifti. Ja. In potem kako naprej? Potem gremo na bench. Ok. Torej smo končali te heavy lifte, bomo probali maxe, da vidimo, kako bi lahko ti dvignil, kako bi lahko jaz dvignil na koncu. To bomo videli, ja. Single delala. Potem bomo šli počasi na barbell rowse, pa na incline dumbbell presse. To bo verjetno cel trening.
To bo trening, ki je pač res fokusen na ta dva compound lifta. Ful me zanima, nikoli nisem tako treniral s temi deadlifti. Mislim, da sem na zadnje 4 mesece nazaj deadliftal. Še posebej pa na ta način, one rep max bi se reklo, bomo probali na koncu sigurno. Gremo takoj začeti in v bistvu se dobimo v fitnessu, gremo začeti s treningom. Let's go! Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? I said, hold up, wait a minute, something ain't right. Bi kje ne vedel, Staš? Da bo zdaj probal. Moj goal za danes je, jaz če dvignem 170, sem vesel. Zdaj naslednja probam še enkrat spet, ko na uni strani, kot mora biti. In to sem vesel za danes. Tako da zdaj Staš gre na 100. Na štangi, 10 manj od njegovega personal rekorda. Let's go! Ok, failov 100, Naslednji bo šla. Staš, top.
tip se ustavi prav in gre po powerlifting pravilih. Zdaj gremo gor narediti še, kaj si rekel? Še incline. Incline, dumbbell in Dumbbell rows. dumbbell rows. Tako da. Evo nas folk, končali trening, nerealen trening, na katerega jaz nisem navajen. Prvič sem probal deadlifte na powerlifting način, kot trenira Staš, me je učil, mi je pokazal in res ful dober feeling. Prišli smo do 170, meni osebno, 170, jaz mislim, da za prvič, No PR. oziroma first attempt, first PR, tako da jaz sem zadovoljen, res s tem dvigom full. Verjetno za moja leta je to malo, ampak ker sem prvič, ker sem tako brez nobene podlage, sem full vesel. Staš je prišel do 190, to je 10 pod tvojim osebnim neuradnim rekordom. Vse njegove rekorde smo itak že prej pokazali, res dober koleb. Ful sem vesel, da sem naredila koleb, v prihodnosti bo sigurno še bomo snemali skupaj. Različno zame, to pa je v bistvu ko treniraš v bistvu vedno. To so ti tvoji treningi, kjer v bistvu začneš z heavy compound lift in potem greš na accessory work. Edino mislim, da še pomembna stvar, ki je mogoče nismo pokazali v treningu, ampak pred treningom dobro se gret lower back, dobro se gret noge, ko delate deadlifte ali pa skvote, noge, še posebej pri meni lower back, res z valjem, z raznimi vajami, dobro smo se grela in potem, ko smo bila dobro se greta, so začela postopoma dvigati, ponoviti. Bench mi je tudi bilo novo, ker sem probal prav na tak competition način, to pomeni, da se prav ustavim na prsih in potem dvignem. Stotka mi pač ni uspela na ta način, ni šans. 90 ko nisem probal, ampak 90 ko bi uspel sigurno. Stotka pa coming soon, tako da to stotko bom probal čim prej priti do nje. Ampak dobro, to potem enkrat, ko začnem septembra, oktobra bolj, kot sem že rekel, takrat bojo te številke se stopnjevale počasi gor, tako da tega sem siguren. Povej nam malo v bistvu, kakšne imaš plane zdaj za naprej? Boš bodybuilding, boš powerlifting? Ja, verjetno malo menjavo trening, odvisno od počutja. Okay. Vem pa, da imam zdaj 13. novembra nekje v Celju in pa naslednje powerlifting tekmovanje. Sigurno hočeš zboljšati? Ja, definitivno. Logično. Koliko boljšati? Squat 160, Okay. bench 110, 105, Okay. pa deadlift 200. To bilo idealno. To bo, še posebej pri benchu je ta skok še kar se mi zdi. Ja. Pri deadliftu pač pač je težko. Jaz sem danes dvignil 170, 180 ne bi mogel. Ko pridete do teh številk, so potem 10 kg, to ni tako malo. Na benchu se že 2 kg. Pri benchu se pozna full, še posebej pa na ta način, ki se powerlifting, to pomeni vsemi temi pravili, z ustavljanjem, z držanjem, z pravilnim premikanjem. To je čisto drugo stvar od tega, kar jaz delam kot bodybuilder, ampak res kvaliteten trening, ful sem vesel, da sem ga naredil. Instagram od Staša, imate v descriptionu, pejte ga pofollowat. Hvala, da si prišel, da smo naredili dober trening, pa da vam je video bil všeč. Če še nisi, če gledaš ta video, če nisi subscriben, kot sem rekel, nisi pravičen. Tako da fiks, zdaj takoj, si vzami 5 sekund in pol, stisni subscribe, stisni like, komentiraj, če ti video bil všeč. Stay tuned, folk, če ste video pogledali do konca, hvala. Hvala za support, ki je nerealen v zadnjih časih na YouTubeu, res poka. In se vidimo v naslednjem videu. Peace!